Učenci, pozdravljeni. V današnji uri se bomo pogovarjali o glavnih dogodkih, ki so zaznamovali hladno vojno. O nekaterih teh dogodkih sem prepričan, da ste že slišali. Recimo, da sta bile zahodna pa vzhodna Nemčija, pa berlinski zid, pa verjetno ste slišali tudi že za vojno v Vietnamu. Vse te dogodke bomo zdaj postavili v zgodovinski okvir dogajanja v času v hladni vojni. In tem dogodkom bomo rekli krizna žarišča. Pa si kar zapišimo edino, pravzaprav ključno vprašanje za današnjo uro, ki sliši takole. Katera so bila glavna krizna žarišča in pa njihove posledice? Zdaj najprej nekaj za dodatno razlago. Rekli smo, da to obdobje poimenujemo hladna vojna, zaradi tega, ker nikoli ni prišlo do neposrednega spopada med vzhodnim in pa zahodnim blokom. Nikoli ni prišlo do vroče vojne. Ampak da pa je vojna pravzaprav ves čas tlela, ves čas je bilo ljudi strah, a bo prišlo do tega neposrednega spopada ali ne. Tudi zaradi tega, ker sta si bloka zaradi svojih interesov ves čas nagajala. In to je pomenilo, da so po svetu ves čas nastajala tako imenovana krizna žarišča. Skoraj da ne ni minilo leto, da ne bi zaradi trenj, zaradi nasprotovanj med blokoma, nekje na svetu se odprlo neko krizno žarišče. Mi bomo spoznali samo najpomembnejša krizna žarišča, marsikaterega bomo izpustili, še teh bo zelo veliko. No, ampak zakaj je prišlo do teh kriznih žarišč? Pri nekaterih vprašanjih je grozilo, da, ker sta imela bloka tako zelo različen pogled, da se bosta spopadla. K sreči potem je prišlo do rešitve teh kriznih žarišč po mirni poti. Marsikje sta pa bloka v neki državi zakuhala državljansko vojno. V tisti vojni se bloka sicer neposredno med sabo nista spopadla, sta pa ali z denarjem ali z orožjem, pogosto pa tudi s svojimi vojaki, pomagala eni ali pa drugi strani. Torej, če potegnemo pod črto, vsa krizna žarišča, ki bomo obravnavali, so do njih je prišlo zaradi teh trenj, nasprotovanj, zaradi različnih pogledov na ureditev sveta, zaradi svoje želje po prevladi v svetu med zahodnim in vzhodnim blokom. V glavnem med različnimi interesi ZDA in Sovjetske zveze. Zdaj, kar nekaj teh kriznih žarišč je bilo, sem rekel. Mi bomo spoznali samo najpomembnejše. In tu je pomembno, da si zapomnite, kaj od vas želim. Namreč se me poznate, veliko enih zgodbic, anekdot bom povedal, podobno bom razlagal, kakor se le da kratko jedrnato, pa vendar dovolj izčrpno, da boste razumeli, zakaj je prišlo do kriznih žarišč in kakšne so bile njihove posledice. Ampak vsekakor ne pričakujem, da si boste vse to zapisali, kaj šele zapomnili. Tri stvari pa pričakujem od vas. Prva stvar je to, da boste znali dogodke kronološko, torej po vrstnem redu, kakor so se zgodili našteti. Ampak poudarjam, brez letnic. Jaz bom sicer vedno vam navedel letnico, ampak samo zato, da kdor želi, da dobi občutek, da se je to zgodilo, ne želim pa, da se mi učite te letnice na pamet. Samo vrstni red, kako so se dogodki zgodili. Druga stvar. Vsak dogodek, da mi veste v enem stavku, nič več ni treba kot to, opisati, zakaj je do tega kriznega žarišča sploh prišlo. Torej, kakšen je bil vzrok ali pa kakšen je bil povod za to, da je do tega kriznega žarišča prišlo. En stavek je povsem dovolj. In pa še tretja stvar, kakšna je bila posledica tega kriznega žarišča. Spet bo dovolj en sam stavek. Torej, če ponovim, katere tri stvari želim
da si zapomnite po vrstnem redu, kako so šli, en stavek, zakaj je do teh kriznih žarišč prišlo, in en stavek, kakšna je posledica teh obravnavanih kriznih žarišč. Ok, upam, da to ne bo nič pretežkega. No pa začnimo kar s prvim resnim kriznim žariščem, do katerega je prišlo. To je tako imenovana izraelsko-arabska vojna. Nekaj vam moram prej povedati, en okvir, zakaj je do te vojne sploh prišlo. Mi smo že v času druge svetovne vojne spoznali, kako so ljudje trpeli. In po drugi svetovni vojni, ko je bila ustanovljena Organizacija združenih narodov, je bila ena izmed prvih razprav o tem, kaj storiti glede judov. In prišlo je do mnenja, do strinjanja velike večine držav, ki so bile takrat v Organizaciji združenih narodov, da glede na vse trpljenje, ki so ga judi v času druge svetovne vojne preživeli, da si zaslužijo, da dobijo svojo državo. In da bo najbolj primerno mesto za njihovo državo tam, kjer pravzaprav oni zgodovinsko sploh izvirajo, torej iz današnjega Izraela. Če tule odprem en zemljevid, današnji Izrael se nahaja ob obalah Sredozemskega morja. No, in tudi to je območje, kjer zgodovinsko gledano ljudje izhajajo. Spomnimo se, Rimljani so jih pred 1900 leti kazensko izselili zaradi njihovega neprestanega upiranja, so jih kazensko razselili po celotnem rimskem imperiju in potem so ostali razseljeni do konca druge svetovne vojne. No, in težava je pa naslednja. Ko so Jude Rimljani razselili, so seveda na ta prostor začeli prihajati drugi ljudje. No, in v tem času, o katerem se zdaj pogovarjamo, so na tem ozemlju živeli Arabci. Arabci, ki so se imenovali Palestinci, torej palestinski Arabci. In kaj z njimi storiti? Organizacija združenih narodov je sprejela zaradi tega naslednji sklep. Torej v generalni skupščini, v tem svetovnem parlamentu, kjer so vse države imele en enakovreden glas, je prišlo do dogovora, do odločitve, da se bosta na tem ozemlju ustanovili dve državi. Ena bo država Izrael, v katero se bodo, če bodo želeli, iz vsega sveta lahko preselili ljudje. Vsi tisti Arabci, ki pa že živijo na tem ozemlju, pa bodo se ne bodo preganjani, bodo ostali tam, kjer so, bodo pa dobili seveda državljanstvo države Izrael. No, tule se bo pa ustanovila arabska država, država palestinskih Arabcev pod imenom Palestina. Torej, sklep generalne skupščine tega svetovnega parlamenta Organizacije združenih narodov je bil, da se bosta tu ustanovili dve državi, Izrael in pa arabska Palestina. Težava pa je bila, da se s to odločitvijo Arabci, arabske države niso strinjali. Tudi zaradi tega, ker so jih podpihovali iz enega in iz drugega bloka, odvisno od interesov enega ali drugega bloka. Zaradi tega na predvideni dan leta 1948, ko bi se morali ustanoviti obe dve državi, se je na ta dan ustanovil samo Izrael. Arabci pa v tistem trenutku arabske Palestine niso ustanovili. Namesto tega so na tisti dan rajši z vseh strani napadali Izrael.
Bili so namreč pripričani, da je Izrael na dan ustanovitve tako zelo šibek, da bodo z lahkoto z njim obračunali in potem se bo že iskalo kakšna druga rešitev za ta problem. Vendar pa so bili Izraelci, Judje, na ta napad presenetljivo dobro pripravljeni, so ga odbili, ampak tu se problem začne zapletati. Ne samo, da so se uspešno obranili, v protinapadu so zavzeli še več ozemlja, kot pa je predvideval sklep Organizacije združenih narodov. In od takrat naprej se situacija na Bližnjem vzhodu glede rešitve izraelsko-palestinskega vprašanja samo še bolj zapleta. Približno vsakih 10 let, nekje v povprečju, je na tem ozemlju prišlo do nove vojne med Izraelom in pa sosednjimi arabskimi državami. In skoraj da ne vsaki od teh vojen je Izrael zmagal, se obranil in pravzaprav zasedel še več ozemlja kot pa pred vojno. Situacija je torej zelo zapletena. V rešitvi tega vprašanja se svetovni politiki že 10 let pogovarjajo in ne najdejo prave rešitve. Ampak izvorni problem je bil v tem, da se na dogovorjeni dan dejansko nista ustanovili 2 državi, tako kot je Organizacija združenih narodov predvidela. No, torej, če se vrnemo nazaj, kaj je ključni vzrok za izraelsko-arabsko vojno? To, da se arabske države niso strinjale z ustanovitvijo 2 držav. Kakšna je pa posledica izraelsko-arabske vojne, da še danes nista nastali 2 državi? Država Palestina še danes uradno ni ustanovljena, še danes nima uradno določenih meja in v bistvu problem je zelo, zelo zapleten, vprašanje, če je sploh še rešljiv. To je prvo križno žarišče. Gremo na naslednjo križno žarišče. To križno žarišče pa nosi naslov nemško vprašanje. Krizna žarišča, boste videli v nadaljevanju, so jim pogosto nadeli izraz vprašanje. No in kako se je glasilo nemško vprašanje? Vrnimo se nazaj na razdelitev Nemčije na okupacijske cone. No in nemško vprašanje se je glasilo takole. Ali naj se Nemčija spet združi v eno celoto in če naj se združi v eno celoto, v kateri blok naj spada? V vzhodni ali v zahodni blok? No in seveda, vsaka stran, vsaka velesila je imela svoje interese. Sovjetska zveza je hotla, da bi se Nemčija združila in v celoti padla pod vzhodni blok. ZDA so želele, da bi se Nemčija združila, ampak v celoti padla v zahodni blok. In ker ni prišlo do nobene, torej nobena stran ni želela popustiti, zaradi tega so se Združeno kraljestvo, Francija in pa Združene države Amerike dogovorile in so združile svoje 3 okupacijske cone in jih potem predale v upravljanje Nemcem samim. Oni so sicer svojo vojaško navzočnost še ohranili, vendar so prepustili upravljanje vseh 3 okupacijskih, nekdanjih okupacijskih con v upravljanje Nemcem. In ta del se je poimenoval Zahodna Nemčija oziroma uradno Zvezna republika Nemčija.
in uvrstila se je seveda v zahodni blok. Torej, uvedla je kapitalizem in pa pravo demokracijo. To, kar je bil pa sovjetski okupacijski, torej sovjetsko okupacijsko območje, to pa se je potem posledično preimenovalo v tako imenovano vzhodno Nemčijo ali, kot se je uradno poimenovala z malo smešnim imenom, Nemška demokratična republika, kjer je seveda demokracija bila samo na papirju. Ta država je imela socializem kot gospodarski sistem in pa komunizem kot političen sistem. Torej na teh kao volitvah se je lahko izbiralo samo med tisočkrat preverjenimi pripadniki komunistov in možno je bilo izbirati seveda samo med komunisti in seveda samo tiste, ki so bili res primerni za to, da so na kao volitvah izvoljeni. Torej, tule v sredini je pa Berlin in tudi z Berlinom se je zgodilo enako. Zahodni Berlin je postal del zahodne Nemčije, medtem ko je vzhodni Berlin bil del vzhodne Nemčije. Tako, kaj je torej, če ponovim, nemško vprašanje? Nemško vprašanje se je glasilo, kaj naj se zgodi z Nemčijo, a naj se spet združi in če naj se združi, v kateri blok naj pripada. Kaj pa je posledica nerešenega nemškega vprašanja oziroma tega, da se bloka nista strinjala, nista znala dogovoriti, kako naj se to vprašanje reši? To je pa salomonska rešitev. Nemčija je šla na dva dela, nastali sta zahodna in pa vzhodna Nemčija. To je torej rešitev, začasna, takratna rešitev nemškega vprašanja. No, komaj je bilo rešeno, na nek način rešeno nemško vprašanje, že se je odprlo novo krizno žarišče. To krizno žarišče sliši na ime Korejska vojna in boste videli, je na pogled zelo podobno nemškemu vprašanju. Rekl sem vam, da jih imenujemo krizna žarišča zaradi tega, ker je grozilo, da se bosta pri reševanju tega vprašanja bloka med sabo spopadla. Torej tudi pri vprašanju, ali se Nemčija naj združi ali ne, je grozilo, da se bosta bloka spopadla med sabo, ker bosta vsaka želela Nemčijo v celoti v svojem bloku. No, to se k sreči ni zgodilo, se je pa žal nekaj podobnega zgodilo pri Koreji. Namreč, ko je šla druga svetovna vojna proti koncu, je Sovjetska zveza s severne strani pregnala Japonce na ozemlju, kjer se danes nahaja Severna Koreja. Z južne strani je pa po Korejskem polotoku Japonce so pa pregnale Združene države Amerike. In ko približam po sredini Korejskega polotoka je Sovjetska zveza Japonce pregnala in približno do sredine so Združene države pregnale. No in seveda, dokoder je prišla Sovjetska zveza, tam je uvedla komunizem. Dokoder so prišle Združene države Amerike, ne bomo mogli reči, da so uspešno uvedle demokracijo, ampak saj nekaj podobnega temu. Vsekakor pa so želele svoj vpliv tam tudi obdržati. No, leta 1950 je prišlo do dogovora, da se bodo Američani iz južnega dela Korejskega polotoka umaknili. Državi pa naj bi, torej Korejci pa naj bi sami med sabo našli rešitev, dogovor o prihodnosti. A bosta dve državi, a bosta ena država in v kater blok, če bo ena država, ne bi ta sodila. Vendar pa je Severna Koreja, pa so komunisti v Severni Koreji umik
vojakov Združenih držav Amerike izkoristili za rešitev tega vprašanja na takšen način, kot ga oni najbolj znajo. Torej z vojaško silo. Presodili so, da je ozemlje Južne Koreje tako šibko, da če oni hitro napadajo, bodo celotno ozemlje Južne Koreje osvojili in potem več vprašanja, kam naj sodi Koreja, ne bo več. Vsa Koreja bo postala komunistična država in bo sodila v vzhodni blok. Vendar so se ušteli pri reakcijskem času Združenih držav Amerike. Te so zelo hitro poslale na Korejo nazaj svoje vojake in s tem je prišlo do vojaškega spopada, kjer so v enem trenutku Združene države Amerike osvobodile celotno Južno Korejo, prodrle v Severno Korejo, zasedle večino Severne Koreje in kazalo je, da bo se korejska vojna v enem tednu zaključila. Združene države Amerike so prišle že skoraj do kitajsko-korejske vojne, v tistem trenutku pa se je v vojno vmešala komunistična Kitajska in poslala svoje vojake na pomoč Severni Koreji. To je bil pritisk, tako množičen pritisk vojakov, da so se Združene države, ameriški vojaki so se začeli umikati in umaknili so se nekam, nekak približno na izhodiščni položaj, kot je bil pred začetkom vojne. Ete, ta vojna je trajala 3 leta. Zahtevala je 5 milijonov mrtvih Korejcev. Kaj pa rezultat? Nikakršen. Približno na isti meji, kjer se je vojna začela, se je vojna tudi zaključila. Po 3 letih bojevanja in po 5 milijonih mrtvih. Vojna se je sicer uradno zaključila s premirjem, ne pa še s trajnim mirom. Tehnično gledano je Severna Koreja dejansko še vedno v vojni z Južno Korejo. Severna Koreja nikoli ni želela priznati poraza ali pa saj nikoli ni želela te vojne trajno zaključiti, ves čas nekaj grozi in si želi, obljublja, da želi postati zavzeti Južno Korejo. Zaradi tega imajo še danes Američani ogromno svoje vojske v Južni Koreji kot pomoč ob morebitnem napadu Severne Koreje. Torej, če ponovimo, do korejske vojne je prišlo zaradi tega, ker je komunistična Severna Koreja napadla Južno Korejo in jo hotla zavzeti. Kakšna je pa posledica korejske vojne? Še danes sta 2 državi s približno enakimi mejami, kot sta bili pred začetkom korejske vojne. Torej, omenil sem, da je korejska vojna trajala 3 leta, še enkrat podarjam, tega podatka si ni treba zapomniti. Torej, vidimo, da nekje 53. se je vojna končala, no in komaj se je rešilo eno križno žarišče, komaj je utihnilo orožje v enem križnem žarišču, že se je odprlo novo križno žarišče, tokrat v naši neposrednji bližini. To križno žarišče sliši na vprašanje, tržaško vprašanje. Vprašanje se je glasilo takole. Čigav naj bo Trst? Jugoslavija je zahtevala, da mora biti jugoslovanski, kajti tam živijo Slovenci. Italija je zahtevala, da mora biti italijanski, kajti tam živijo tudi Italijani. Italija je bila v zahodnem bloku, Jugoslavija je bila v vzhodnem bloku. Več o tem vprašanju, o dogodkih, razpletu, ozadju, iskreno upam, da vam bom lahko razložil še v okviru Jugoslavije,
ampak tokrat samo na kratko. Torej, tržaško vprašanje se je glasilo, čigav naj bo Trst, od Italije ali od Jugoslavije. In v enem trenutku je, ko je kazalo, da bodo celo Trst z vso okolico podelili, podarili dobesedno Italiji, v tistem trenutku je Tito rekel, samo da stopi en italijanski vojak na ozemlje Trsta, če bo treba, bom poslal vso jugoslovansko vojsko v Trst. Tu je grozilo, da bo seveda, če bi napadla Jugoslavija, bilo zagotovo Sovjetska zveza pa vzhodni blok slej ko prej podprl, kljub temu, da se v tistem trenutku, bomo malo kasneje povedali, Jugoslavija že skregala z Sovjetsko zvezo, ampak vendarle sta imela mnogo bolj skupne interese, kot pa takrat z zahodnim blokom. No, tu bi lahko prišlo do, morda celo do tretje svetovne vojne. No, na koncu je prišlo do mirne, kompromisne rešitve z v enem mestu, ki v zgodovini, v slovenski zgodovini, nima preveč srečnih spominov. Spet je prišlo v Londonu do neke odločitve oziroma do nekega sporazuma, ki se je ponovno v zgodovino zapisal kot londonski sporazum. Tokrat ni bil tajni londonski sporazum, ampak kar javni londonski sporazum in s tem londonskim sporazumom je Trst z okolico pripadal k Italiji. No, več o tem pa, kakšne koristi od tega smo imeli pa Slovenci pa pri Jugoslaviji. Samo to, da zdaj razumete, da je bilo tržaško vprašanje tudi eno izmed kriznih žarišč med obema blokoma. No, komaj se je rešilo tržaško vprašanje, že naslednje leto pride do novega vprašanja in to je bilo avstrijsko vprašanje. Avstrijsko vprašanje se je glasilo enako kot nemško vprašanje. Kaj naj se zgodi z Avstrijo? Naj bo enako z njo kot z Nemčijo ali ne? Spomnimo se, tudi Avstrija je bila razdeljena na 4 okupacijske cone in seveda tudi to je bilo zdaj vprašanje. Kaj naj bo tudi Avstrija razdeljena na zahodno pa vzhodno, pa ne zahodna pripade zahodnemu bloku, vzhodna Avstrija pa vzhodnemu bloku. Ali bo tudi Dunaj še naprej razdeljen, tako kot je razdeljen Berlin, ali kako? No, tu pri tem vprašanju lahko rečemo, da je zmagal razum. Namreč, prišlo je do dogovora med zahodnim in med vzhodnim blokom in ta dogovor se je zapisal v tako imenovano avstrijsko državno pogodbo. Ta avstrijska državna pogodba ima tudi izjemne posledice za slovensko zgodovino oziroma za Slovence. Velesili sta sklenili dogovor, po katerem je bila Avstrija spoznana za prvo žrtev nacizma. In kot prva žrtev nacizma je bilo sklenjeno, da se Avstrija obnovi v predvojnih mejah. Torej, da Avstrija ne bo razdeljena, da je tudi kazensko ne bo odvzeta nobena ozemlja, da Avstrija torej ni povzročila druge svetovne vojne, da je povzročila Nemčija in da je bila Avstrija zgolj prva žrtev nacistov, ki so vodili Nemčijo. To je pomenilo tudi to, da je bila Koroška, slovenska Koroška, s podpisom avstrijske državne pogodbe za nas dokončno izgubljena. Morda se vam postavilo vprašanje, zakaj Sovjetska zveza, če je Jugoslavija načeloma sodila pod vzhodni blok, ni podprla jugoslovanskih zahtev po temu, da more Koroška
priti pod Jugoslavijo. Zaradi tega, ker, kot sem že omenil, se je Tito že leta 1948 na smrt skregal s Stalinom, več o tem upam, da vam bom lahko razložil pri Jugoslaviji. In zaradi tega Sovjetska zveza Jugoslavije namenoma zanalož ni podpirala v njenih upravičenih zahtevah oziroma prizadevanjih kazensko, ker se je Tito s Stalinom skregal. No, kaj pa zdaj? Torej, ena stvar, ste videli, kaj je ključno v avstrijski državni pogodbi, da smo trajno, torej dokončno izgubili slovensko Koroško, torej slovensko govoreče ozemlje v današnji Avstriji. Pa še ena stvar je ključna. V tej avstrijski državni pogodbi se nahaja tako imenovan 7. člen avstrijske državne pogodbe. Ta člen naj bi zaščitil pravice vseh manjšin v Avstriji, torej ne samo slovenske, ampak pravice vseh manjšin v Avstriji. Ampak, torej, po tem 7. členu bi vse posod tam, kjer naj bi živelo vsaj 10% druge narodnosti, bi morali postaviti dvojezične krajevne napise, bi mogli omogočiti dvojezično šolstvo, dvojezično javno upravo in tako naprej. Vendar pa, ker smo se o tem že pogovarjali, ker nacionalizem ni bil iz avstrijske družbe tako zelo temeljito izkoreninjen, kot pa iz nemške družbe, je takoj po tistem, ko je Avstrija postala samostojna, ko je tuja uprava, tuje vojske, ko so jo zapustile, so pogosto prihajale na dan bolj ali manj skrajne nacionalistične ideje, ki so bile uperjene proti manjšinam in zaradi tega dejansko slovenska manjšina, če smo konkretni, zelo, zelo dolgo časa ni pridobila vseh tistih pravic, ki izhajajo iz 7. člena avstrijske državne pogodbe in še, ko je del teh pravic pridobila, so bile zelo, zelo okrnjene. Torej dobila je na koncu mnogo, mnogo manj, kot bi pa po avstrijski državni pogodbi morala pridobiti. Torej, če ponovim avstrijsko vprašanje, kaj ne se zgodi z Avstrijo, ne bo zno enako kot z Nemčijo, zmaga razum z avstrijsko državno pogodbo, je Avstrija obnovljena v prvotnih, v predvojnih mejah, s tem pa mi trajno izgubimo, dokončno izgubimo Koroško, naj bi pa saj slovenska manjšina v Avstriji dobila zaščito, ampak v praksi je dobila bistveno manj od tega, kar bi mogla. No in potem je bilo nekaj časa mir, nekaj let, potem pa izbruhne naslednjo križno žrišče, ki se je zgodovino zapisalo pod izrazom Berlinska kriza. Vrnimo se nazaj v razdelitev Nemčije. Rekli smo, iz zahodne polovice je nastala zahodna Nemčija, iz sovjetskega sektorja je nastala vzhodna Nemčija. Berlin je bilo uradno glavno mesto vzhodne Nemčije, vendar je tudi Berlin bil razdeljen na dva dela. Na tako imenovan zahodni Berlin, ki je bil v bistvu otoček zahodne Nemčije oziroma otoček zahodnega bloka sredi vzhodnega bloka. No in Sovjetska zveza si je večkrat prizadevala za to, da bi ta otoček zahodnega Berlina zbrisala, da ga več ne bi bilo, da bi na takšen ali drugačen način tudi zahodni Berlin padel v roke vzhodnemu bloku. V celoti, da bi Berlin torej v celoti postal sovjetski oziroma del vzhodne Nemčije.
ampak nikakor ni mogla tega doseči. V letu 61 pa je prišlo pri vzhodnih Nemcih do naslednjega spoznanja. Vzhodni Nemci niso želeli živeti v socialistični vzhodni Nemčiji. Oni tega niso hoteli. Samo čez mejo so pogledali in najlažje so čez mejo videli prav v Berlinu, kako se živi v zahodnem Berlinu in seveda so tudi oni to hoteli. Zaradi tega so številni Nemci, ki so pristali, ki so bili ujeti v vzhodni Nemčiji, si prizadevali prideti v zahodno Nemčijo. In najlažje, prav najlažje se je to dalo narediti v Berlinu. Meja med zahodno pa med vzhodno Nemčijo je bila zelo temeljito zastražena. Spomnite se železne zavese, torej železne meje, visoke meje z minskimi polji, stražnimi stolpi, ki so prvotno branili spopad med enim in drugim blokom, potem pa se je ta železna zavesa bolj kot ne spremenila v mejo, ki je preprečevala vsem ljudem, ki so postali ujetniki vzhodnega bloka, da bi pobegnili na zahod. Torej, preko železne zavese se je šlo zelo, se je zelo težko pribegnilo na zahod, v Berlinu je šlo pa mnogo bolj enostavno. No in v enem trenutku so izračuni pokazali, da bo v nekih desetletjih, da bodo vsi Nemci preko zahodnega Berlina prebegnili na zahod. In vzhodna Nemčija se je odločila to zaustaviti. In kako bodo, kako do kakšne rešitve so prišli, kako to zaustaviti? Ja, če je železna zavesa delovala na meji med zahodno in vzhodno Nemčijo, potem bo neke vrste železna zavesa delovala tudi na meji med zahodnim in vzhodnim Berlinom. In prišlo je do tistega, kar ste že slišali, do postavitve berlinskega zidu. No, zdaj si pa pojdimo pogledati, koliko je dejansko bilo zida in kako je ta zid izgledal. Tole je zemljevid Berlina, jaz se bom malo zmanjšal. Vse tole je mesto Berlin. Tole je zahodni Berlin, tole je pa tako imenovani vzhodni Berlin. In berlinski zid je bil postavljen tule, po sredini med zahodnim in vzhodnim Berlinom, v dolžini 43 km. To je bil dejanski zid, večkrat kasneje so ga potem še prezidali, dozidali, naredili še več linij tega zidu, medtem ko so pa posod okoli zahodnega Berlina, tukaj je dejansko zahodni Berlin mejil na preostali del vzhodne Nemčije, tu so pa postavili v dolžini 156 km bodečo žico. Torej nekaj podobnega, kot so Italijani naredili v času druge svetovne vojne za Ljubljano, ko so okoli nje postavili bodečo žico. Tule je, vam pokažem dve fotografiji, kako je izgledalo to ozemlje ob berlinskem zidu. Kje je zdaj ta zid? Tu vidite eno linijo zidu, tu vidite drugo linijo zidu, vmes je, vse to je območje vzhodnega Berlina, ki, v katerem so oblasti vzhodnega Berlina, torej vojska, policija, tu so naredili tako zelo težko prehodno območje, da bi nekdo, ki bi želel prebegniti iz vzhodnega Berlina v zahodni Berlin, moral najprej čez en zid, potem tu vidite čez žičnato ograjo, še čez eno žičnato ograjo, vmes so bila verjeten položene mine, potem tu so španski jezdeci, da če bi slučajno poskušali z nekim vozilom iti čez, da bi to vozilo tu nasedlo, pa še eno ozemlje, kjer je verjetno polno min in potem še en zid in na njim še ograja. Z te strani
Torej, bolj iz človeške perspektive je to ozemlje izgledalo takole. Vmes še stražni stolpi, na katerem so bili snajperisti, ki so morebitne prebežnike, vsak je tok časa je kdo poskušal pobegniti, ponavadi so jih z največjim veseljem ustrelili, ko so bili nekje gor na ograji, zato da so in jih potem pustili tam še nekaj časa viseti v poduk vsem ostalim, ki bi slučajno poskusili pobegniti na v zahodni Berlin. No, ta kriza pa je povezana tudi z dvema osebama. In sicer z dvema voditeljema. V tistem času je postal v Združenih državah Amerike predsednik John F. Kennedy. Zelo mrd predsednik, Sovjetsko zvezo pa je vodil Nikita Hruščov. To sta te dva moža. In Nikita Hruščov je bil prepričan, da je JFK, kot se mu reče, da je šibek voditelj. In da bo s tem, ko bo postavil berlinski zid, da se Kennedy ne bo znal primerno temu zoperstaviti in da bo končno zahodni Berlin padel v roke Sovjetske zveze oziroma vzhodnega bloka. Vendar pa je Kennedy osebno priletel v zahodni Berlin. S tem je pokazal, da ni tako šibek, kot ga je Hruščov imel. In tam je imel en govor. Del tega govora imate v učbeniku na strani 37 pod vir C v rjavem kvadratku. Preberte ga. In ta govor nam na izredno jasen način sporoča, kakšno je glavna bistvena razlika med zahodnim blokom in vzhodnim blokom. No, pritisnite pauzo in nadaljujte, ko ste prebrali. No, res upam, da ste to storili, pa da ste razmislili o prebranem. Kje se skriva bistvo razlike med zahodnim in med vzhodnim blokom? V zadnjem stavku, ki ga imate zapisanega. Dajmo ga skupaj prebrati. Svoboda ima veliko pomanjkljivosti in tudi demokracija ni popolna. Toda nikoli nam ni bilo treba postaviti zidu, da bi zadržali naše ljudi in jim preprečili, da bi nas zapustili. S tem je res zelo odlično opisal en in drugi sistem. Priznal je, zahodni blok, demokracija ni brez napake, ampak v demokraciji saj ljudi, okoli ljudi ne gradimo zidov zato, da bi jim preprečili, da grejo, če si to želijo. Če ne bi bilo zidov med vzhodnim in zahodnim blokom, bi ves vzhodni blok prebegnil na zahod. In to je glavno sporočilo o temu, koliko boljši oziroma koliko slabši je en ali drugi sistem. Takole, s tem še nismo prišli do konca kriznih žarišč, smo pa prišli do konca te ure. Zdaj vam samo eno stvar namignem. Najhujše krizno žarišče, v katerem je bil svet najbližje tretji svetovni vojni in popolnem uničenju, sledi takoj po kratkih oglasih. Do takrat pa srečno.